Glazerjevi dnevi v Rušah in z delom programa tudi v Mariboru so stalnica že 8 let. Poleg uveljavljenih ustvarjalcev so na številnih koncertih, gledaliških in plesnih predstavah skozi ves Glazerjev teden nastopili tudi mladi ustvarjalci iz Ruš. Naš osnovni namen je ta, da seveda opozorimo na Janka Glazerja, da je bil naš Rušan, da je bil naš rojak. Pa ne samo, da ga malikujemo z nekimi proslavami, ampak da na to tudi damo, da njegova beseda živi skozi lokalne ustvarjalce in da tudi njim damo pozornost, da postanemo stičišče, preprosto stičišče, kjer se dogaja pretok idej, energij, različnih umetnikov. Slavnostni gost, letošnji Prešernov nagrajenec, je povedal, da mu je Glazer blizu, saj tudi sam spada med naslednike simbolizma, ki je v prvi polovici 20. stoletja odpiral nove možnosti izražanja. Borisa A. Novaka z Glazerjem povezuje tudi sorodna rodbinska usoda, saj so tudi Novakovi predniki iz Maribora doživeli grozoto druge svetovne vojne in izgnanstvo, o čemer med drugim piše v svojem epu Vrata ne povrata. Ti je zašepetal, kot ni nikoli nikomu šepetal, kdo ga je pa poslal v Maribor, v Osje gnezdo, organizirati odpor. Seveda sem ga bral že v različnih obdobjih svojega življenja. Danes me pa zanima predvsem kot eden izmed redkih pristnih simbolističnih pesnikov. Tisto, kar me pri njem navdušuje, je izjemna glasba besed, magnetičen ritem, obenem zasidranost v konkretnem okolju, se pravi Pohorja, Ruš, Maribora. V Ruše so pripotovali tudi pesniki iz Turčije, Srbije, Bolgarije, Makedonije in Mongolije, ki so preko angliških prevodov še sami prevedli poezijo Janka Glazerja. O Janku Glazerju znam več odavno, pošto sem studiral književnost bivših jugoslovenskih naroda i smatram da je njegova i pesnička sudbina i kredo, pa da kažem i ovaj lirski modernizam i simbolizam koji protežira kroz njegovo stvaralaštvo, nešto što je mene veoma blisko. Mislim, politika je politika, prošlost je prošlost, ono što nas ujedinjuje, to je literatura. Nešto što će spasiti ovaj svet. V svojem maternem jeziku mongolščini je Glazerjevo pesem Moj ded bral tudi častni konzul, sam pesnik, prevajalec poezije in slikar. I know few of poets from Slovenia. Many, many famous poets, Franz Fešern. I know, of course, Janko Glazer, the name I know. You just asked me how Mongolian readers will understand this poem. And this is a really nice poem, you know, they will understand the poem, but basically it's different than our poetry, because Mongolian poetry is mainly is singing about the nature, about the nomadic life, about the universe, about the connections with people, with religions and shamanism, and Buddhism, and all that subjects is connected with our poetry. Janko Glazer se je rodil 21. marca 1893 v Rušah in tam v 82. letu tudi umrl. Kako se ga spominja pesnik in glasbenik Peter Andrej, ki ga je pred mnogimi leti tudi srečal? Jaz sem ga srečal kot osnovnošolec, mislim, da sem bil star 10-11 let, nisem imel ravno toliko izkušenj z njim, da bi lahko neke precizne sodbe dal, ampak bil je tak strog, deloval je že s tem načinom vedenja, nek rešpekt po pripovedovanju njegove hčerke Alenke Glazer, je bil tudi zelo dosleden in bil je neizprosen pri tem, kadar je hotel neke stvari, da se naredijo v redu. Glavni organizator Glazerjevih dni je društvo Cezam Ruše. S številnimi soorganizatorji, med drugim tudi z Mariborsko knjižnico, društvom upokojencev Ruše, gimnazijo in srednjo kemijsko šolo Ruše in Uradom Republike Slovenije za mladino.